Danes odpiramo oziroma smo odprli razstavo prenove 10 mestnih interjerjev, ki je projekt, ki smo ga skupaj z Razumom EPK in pa Ključi mesta Maribor prepoznali kot enega ključnih arhitekturnih projektov, s katerim bomo skušali zviševati bivalno kulturo mesta Maribor. Koncept živih dvorišč so dejansko 3 ateliji, kjer se bodo vsak mesec predstavljali različni umetniki. Mi smo samo želeli zagotoviti nek okvir, nek prostor, kjer bo lahko ta umetnik deloval v tem enem mesecu, kjer bo lahko predstavil svoje dela. Jaz sem imel za projekt prenovo predprostora Kino Udarnik in v bistvu smo naredili en večfunkcionalni prostor za razstave, za v bistvu za bralnice, za ne vem, predvajanje filmov, za koncerte in tako naprej. V bistvu gre za najin projekt, sošolko Danijela Bajc se priključila živim dvoriščem, ker v bistvu stare meščanske stanovanja predelujemo v umetniške atelije. S kolegom smo pripravljali razstavo, mislim, interjer za Slomškovo knjigarno. V bistvu v prvi fazi smo si šli ogledati prostor, potem smo se tudi malo posvetovali z mentori in pa tudi z investitorji, lastniki Slomškove knjigarne. Ideja je dejansko nastala v prvem tednu tega projekta, kjer smo se po čistem naključju dobili s direktorjem Pridni Vižna in je predstavil v bistvu nove produkte, ki jih delajo, ki so del Karton Division, njihovega sestrinskega projekta oziroma podjetja in dejansko delajo na pohištvu, ki je začasno, ki je fleksibilno, ki je organsko, ki je lahko, ki je čisti ekoprodukt in ki pa je predvsem lahko in pa poceni. Možno zvišati nivo neke prostorske kulture v mestnem jedru predvsem z neko potrpežljivostjo, z dialogom, z strokovnimi rešitvami, gotovo ne z nekimi ad hoc rešitvami, ki so običajno rezultat nekih parcialnih interesov, ampak z po eni strani strokovnimi rešitvami, po drugi strani pa seveda z dialogom, z ljudmi, ki živijo, delajo v središču mesta, kaj na koncu koncev moramo biti vsi zadovoljni z okoljem, v katerem živimo.